Dragi rojaki, dragi člani socialne demokracije iz Maribora in drugod, dovolite torej, da vas kot Mariborčan pozdravim, kako je rekel Kovič, v mesto na severu te male domovine. Kar je ravno kar povedala gospodična, drži samo na pol, ker ni poudarila, da sem pravzaprav upokojenec. In prejšnje besede ne držijo več. Res je, da nisem med tistimi upokojenci, ki so dobili draginski dodatek, kar je tudi na duhovitost sedanje oblasti, da najprej ne prepreči, da se stvari, zlasti hrana, tako zelo podražijo, potem pa podeli dodatke, no meni je ostala samo draginja, ker na srečo imam tako penzijo, da mi ni treba dobiti dodatka. Kaj delam tu, se najbrž čudite, zlasti kot upokojenec, ker sem pred 4 leti na glasu znano, da izstopam iz političnih strank in v resnici spremljam politiko samo nekako z neke varne razdalje. Najprej, zato so odgovorni 3 telefoni. Najprej me je poklical moj nekdanji prijatelj in tudi strankarski vodja Tone Rop. In mi rekel, veš kaj, te kličem, Pahor bo prišel v Maribor, če bi ti povedal nekaj besed. In sem rekel, vse nimam nobenega mandata. Nisem niti v tej stranki, dobeni, nisem, sem v penziji. Pa rekel, no, povej nekaj v imenu civilne družbe. In ko sem premišljal, kakšen član civilne družbe bi bil, sem pomislil, ker sem poročen samo civilno, ne pa crkveno, vas torej pozdravljam v imenu vseh tistih, ki smo civilne družbe. Potem, moram reči, da mi je Rob zelo presenetil, ker je navijal za Pahorja, pa je rekel, no daj, veš kaj, vse s Pahorjem je zelo težko. Zelo težko tudi med nami. On govori namreč isto, doma, v našem štabu in javno. On govori sem to, kar je res in kar misli. Starki mi ne moramo zmagati. Ampak jaz sem pripričan, da torej samo taki lahko zmagajo. Nekaj dni kasneje me je poklical Borod. In rekel sem slišal, da si obljubil in lepo, da si prišel. Pa sem rekel, Borod, pa kaj naj rečem? Rekel, pa reci, da si moj prijatelj, pa reci, da nisem tako slab človek. In zdaj torej izjavljam, da sem prijatelj pa Boroda Pahorja in da ni tako slab človek. Tretje, kar se mi je zgodilo, je bil telefon pred 1 uro, ena lepa gospodična, ki si jo spoznal šele zdaj, mi je rekla, Partič, mi mislimo, da me naj vi kar na začetku nekaj povedali, kot simpatičnega v Mariboru. Takrat nisem več vedel, kaj še naj dodam in tisti, ki so me videli včeraj, bodo vedeli, da sem tekel k frizerju kot ženska in si oblekel svežo srajco. In sem zdaj torej tu. Sam pa bi vendarle moral priznati in reči še tole. Jaz mislim, da je vaši stranki in vsem strankam, ki so vam blizu, v Mariboru dobro kazali. Vaš največji konkurent na volitvah v Mariboru ni uspel izvoliti poslanca. Tako da v Mariboru ljudje volijo zelo dobro. Res pa je, da bom čez kak teden, ne v Mariboru, nastopal v sosednji občini v Miklavžu za Janjo Vidmar, ki je moja prijateljica in pisateljica in kandidira v Zares. Čez 10 dni pa v Rušah pri Ljubo Grmiču, ki kandidira za LDS. Tako da mogoče bom to rekel, da sem značajen, v resnici sem pa bolj ali manj več strankarski oziroma levičar. Tudi ko bomo volili, naj povem, da se še nisem do konca odločil, ali bom volil samo človeka, ki ga bom poznal in se mi bo vzel najbolj časten, to da iz teh 3 strank. Sploh ne dvomim, da bodo stranke, ki jih omenjam, dobile absolutno več kot 50% in večino. Kljub temu pa in nič več se mi ne da voziti na splavo, ki je tako nevarno nagnjen na desno, da bo slej ko prej nasedla in se razletel, če to ne preprečimo. O to sem trdno pripričan. Toda, gloda me vseeno ena skrb, ki je bolj vaša, da ne rečem kot moja. Če ne boste dobili tudi relativne večine, da bo sta vaša stranka imela največ glasov, sem pripričan,
da bi konkurenčna stranka, če bo dobila to večino, naredila vse, da bo itak dobila tudi mandatarstvo in naredila tudi vse, da bo sestavila vlado. Kljub tej večini, o kateri zdaj govorim. To se mi zdi je zdaj naloga tega pripravljalnega obdobja in to je tudi razlog, zakaj se na nek način nisem še do konca odločil. Zelo rad bi namreč, kadar bom govoril o Pahorju, rekel, on je ne samo, da ni slab človek, je časten in pošten človek, je moj prijatelj in zelo rad bi rekel, da je tudi moj premijer. Hvala lepa. Hvala lepa.